Mi se v Ljutomeru vedno veselimo praznovanja občinskega praznika, ki ga seveda organiziramo kar 9 dni zapored. 1. avgusta se seveda dobimo tudi na glavnem trgu, kjer imamo zdaj že več let prireditev občino na prostem, ki je zelo vsako leto bolj obiskana. Zelo me veseli, da je leto že prijavljeni čez 80 društev. To pomeni, da je v naši občini društveno življenje izjemno pestro in bogato. Naslednji dan, se pravi 2. avgusta, pa bomo razglasili skupaj z obrtno zbornico tudi obrtnika leta. V soboto, 4. avgusta, imamo tradicionalno prireditev, to je prleški sejem, kjer se predstavljajo seveda predvsem izdelovalci domače obrti. Tukaj dajemo prednost domači obrti in pa podjetništvu. Čez cel dan je zabava, imamo različne avenije, sira, vina, društveno avenijo, potem tudi bolšjaka, domače obrti, domačih specialitet, tako da je zelo zabavno. Čez cel dan bo potekalo tudi zabavni program. 5. avgusta bo tukaj v parku zelo pestro, kajti ob 10. bomo začeli z osrednjo slovesnostjo. Primerno se bo predstavil film, ki so ga posneli dijaki, dijakinje gimnazije Franca Miklošiča iz Ljutomera in tudi odkrili novo ploščo na tem spomeniku, ki je tukaj za mano. Kasneje pa je na glavnem trgu druženje, seveda z zabavo, s poskušanjem prleških dobrot in pa tudi prleške tradicije.